Naslovno vprašanje današnjega predavanja je, kaj je kapital. Kapital je vrednost, ki se sama povečuje, tako je vsaj videti. Skratka, kapital je tista vrednost, ki se v nekaj investira, naprimer v produkcijo, zato da proizvede več vrednosti, zato vloži se lahko tudi v trgovino, zato da prinese več vrednosti, lahko se pa vloži tudi kot kredit in kot posojilo tudi prinese obresti, se pravi večjo vrednost, kot je bila sprva vložena. To je seveda videz, ki ga je treba analizirati in mi se bomo vprašanje lotili z splošnejšim vprašanjem, z vprašanjem, ki je bolj konkretno, in sicer kaj je kapitalizem. O tem je sicer kolega Krašovc pred časom predaval, ampak jaz bom začel s tem vprašanjem, kaj je kapitalizem, ki je zgodovinsko vprašanje, vprašanje o konkretnih družbah, zato da bom najprej predstavil dva ne-marksovska odgovora, potem bom pa poskušal pokazati, v čem je trik Marksovega odgovora na isto vprašanje, se pravi, zakaj Marx proizvede teorijo, ki sistematizira sicer pravilne, vendar samo delne in omejeno analitične odgovore teh dveh uglednih, ne marksovskih mislecev, ki jo bom na kratko predstavil. Eden, ki se je ukvarjal z zgodovino kapitalizma, je Karl Polanyi, čigar delo Velika preobrazba iz leta 1944 je prevedeno v slovenščino. Sicer je pa Polanyi živel od 1886 do 1964. Te letnice navajam zato, da ga lahko umestite. Ne? No in za Polanyija je kapitalistična družba tista družba, v kateri se ekonomska sfera, se pravi gospodarstvo, gospodarska sfera, osamosvoji. Ta ekonomija, ki se osamosvoji, je pa tržna ekonomija. Skratka, za Polanyija je kapitalizem družba, v kateri je ekonomija posebna in je posebna in samostojna družbena sfera. To je gospodarstvo, kakor ga poznamo danes. Tukaj sta še dva stola, pa tam je še eden. To je gospodarstvo, kakor ga poznamo danes. Gospodarstvo, ki ima svojo logiko in ki diktira svojo logiko drugim družbenim področjem in katerega glavni mehanizem je trg. Je trg, se pravi delovanje ponudbe in povpraševanja. Polanyi že ugotovi, da je... Za Polanyija je to zelo izjemen dogodek v zgodovini človeštva in obdobje, v katerem to neobrzdano, neregulirano gospodarstvo vlada družbi, se za njega začne okoli leta 1830. In je to torej izjemno in kratko obdobje v zgodovini človeštva in je hkrati obdobje, ko se tudi država etatizira, ko se tudi država osamosvoji in sicer zato, da neutralizira asocialne učinke neobrzdanega, nereguliranega trga. To je na kratko Polanyjev pogled. Potreba za
Za takim gospodarstvom nastane z industrijsko proizvodno za Polanija, ko morajo biti produkcijski faktori, se pravi produkcijski, ja, produkcijski dejavniki, ki so zemlja, delo, denar, ne, nenehno na razpolago za kontinuirano industrijsko, za nepretrgano industrijsko proizvodnjo. In zato se morajo komercializirati, zato morajo postati blaga tudi tisti osnovni produkcijski faktori, ki so za Polanija pseudo blaga, niso prava blaga. Namreč kako naj bo zemlja blago, če je vendar omejena? To je vprašanje, ki se je pojavil približno v istem času, kot se je po Polaniju začel kapitalizem. Vprašanje, zakaj, oziroma trditev, da zemlja ne more biti blago, izhaja že iz klasične politične ekonomije, predmarksovske politične ekonomije, iz Davida Ricarda, ki je umrl leta 1824, mislim. No, in drugo, kako naj bo delo blago, človek blago, ne? Človek postane blago v kapitalizmu in naposled višek perverzije, tudi denar postane blago, ne? In se prodaja, posoja. To je Polanijeva vizija. Drugi veliki zgodovinar, ki se je ukvarjal z kapitalizmom, je Fernand Braudel. Francoski zgodovinar, ki je, čakajte, živel je 1902, spet, da ga lahko umestite, ne? 1985. Knjiga, na katero se nanašamo, je knjiga v treh delih in ima naslov, čakajte, Materialna civilizacija, ekonomija in kapitalizem. To je prevedeno v slovenščino. Skrajšana različica Trotl-Cegels za njegovo teorijo je pa Dinamika kapitalizma, ki je tudi prevedena v slovenščino. No in skratka, tisto veliko njegovo delo je 1979 v treh delih, Dinamika kapitalizma je pa 1985 in je najprej išla v angleščini, ker je to eno predavanje, ki ga je imel na John Hopkins univerzi, kjer je predstavil svojo teorijo. No, po Braudelu, po Braudelu se zgodovina odvija tako, da se družbe komplicirajo. Vendar na vsaki nadaljni stopnji ostane tudi tip ekonomije, obstane, ne, je tip ekonomije, ki je bil edini ali pa eden od redkih v prejšnji stopni. Tako da zgodovina se začne z materialno civilizacijo, to je Braudel, ne? Braudel, da ne bo. Materialno civilizacijo, materialna civilizacija so male družbe, ki so samozadostne in ki je eventuelno menjujejo samo presežek svojega produkta, ki pa je naključen. Ne? Predstavljajte si lovce, nabiralce ali pa prerijske indijance, ki so bliže poljedelci, pred evropskim odkritjem Amerike, ali pa Kung, tako imenovane bušmane, ki hodijo po puščavi, nabirajo, lovijo, nosijo vse svoje seboj, ne? So nomadi. In to je materialna civilizacija, skratka majhne samozadostne družbe, ki ne izmenjujejo svojega proizvoda z drugimi družbami in kjer se proizvod, ki ga oni proizvedejo, se pravi naberajo razne jagode in sadeže in oreške, ne, ali pa ujamejo kakšno puščavsko podgano, ne, dobijo boljše kalorično dieto. Skratka, ti
te družbe so materialna civilizacija, menjava je minimalna ali je pa sploh ni. Nadaljnja stopnja, ko se družba postane bolj kompleksna, bolj bogata in začne menjavati, začne tudi proizvajati za trg, je in oni prav ekonomija. To je tržna ekonomija za njega. To, ta tip družbe nastopi s prehodom iz neolitika v bronasto dobo, se pravi, to je Troja, recimo, mikenska kultura, gradišča v Istri, če hočete. Ne, 1500 pred našim štetjem. Prve države. To so družbe, v katerih se presežek menjava redno, vendar se menjava tudi, se proizvaja tudi že za trg. In to je, ne, v taki družbi seveda obstajajo tudi otoki oziroma ravni samozadostne preskrbe. Še danes imamo materialno civilizacijo, če imate vi vrtiček ali njivo, kjer pridelujete zelenjavo, salato, korenje, zelišča, ne, čaje za lastno porabo, ne, ki jo kvečem podarite svojim prijateljem. Ne. To je materialna civilizacija, samozadostna ekonomija, ni tržna. Ne. Ta ekonomija je največji delež, pokriva največji delež človeške zgodovine, skratka, organizirajo se trgi, proizvaja se že za trg, ali se to je vse od bronaste dobe do leta 1400-1500 po Brodelu. Ne? V tej trgovini se, v tej ekonomiji, ki je tržna ekonomija, kjer so profiti, kjer se že proizvaja za profit, vendar so profiti majhni, se pojavijo trgovci, se pravi ljudje, ki so posredniki. In med temi, ki so posredniki, med proizvajalcem in potrošnikom, porabnikom, konsumentom. In ti trgovci se po Brodelu delijo v dve vrsti, to so trgovci, ki so specializirani, ljudje, ki prodajajo samo zelenjavo, samo oljke, olive, samo vino, recimo, ne? In trgovci, ki niso specializirani. Trgovci, ki niso specializirani, so tisti, ki so za nas zanimivi. To so veliki trgovci, ki se ukvarjajo z trgovino na velike daljave in ki ustvarjajo velike profite. In imajo za to presežek dobička, ki ga morajo nekam vložiti in kot specializirani trgovci ne bi mogli tega presežka vlagati in ga zato niso specializirani, ga vlagajo tja, kjer je konjunktura, kjer se pridobiva največje dobičke. In ti trgovci so začeti, ne, so protokapitalisti, so začetniki. Zakaj? Zato, ker oni imajo presežek denarja, ki ga bodo vložili tja, kjer bo ta denar prinesel največji profit. Ne, to je pa že logika kapitala. To je že logika kapitala. In zato ne smejo biti specializirani, ker se mora ta kapital gibati tja, kjer so profiti večji. In iz tega logike, na tej stopi obstaja ena specializacija, ki pa je specializacija in ki prav tako prinaša presežne profite in to je finančna specializacija. Trgovci z denarjem, trgovanje z denarjem, bankirji so edini veliki trgovci, ki so specializirani trgovci. In če gledate protokapitalistične družbe pri nas blizu, ne, tukaj v severni Italiji, se pravi Benetke, Firenze, Genovo, ne, boste videli, da se razvijajo velike bančniške družine, bankerske družine, kakršni so bili Stroci ali pa Medičejci. Ne, Medičejci so si potem z bogatstvom omogočili tudi družbeno moč, postali so vojvode. Ne.
oblastniki v Firencah. No, skratka, in to je tretja, iz tega se razvija tretja stopna, ki je kapitalizem. Kapitalizem je po eni strani lov na ekstra profit, se pravi na profit, ki je večji kot poprečen profit, in drugič je tvorba, ki predpostavlja tržno ekonomijo, vendar je parazitska na njej, kaj ti ekstra profit dobite samo, če imate monopolno pozicijo. Kapitalizem je zabrodela tip pridobivanja vrednosti, ki predpostavlja tržno ekonomijo, na kateri parazitira z logiko, ki je nasprotna tržni ekonomiji, namreč z logiko monopola. Samo, če imate monopolno pozicijo, se pravi, če odprete novo trgovsko pot, če imate denar takrat, ki ga manjka, imate monopol, če tržite nek izdelek, ki ga doslej še noben drug ni uspel prinesti na trg, dokler, ali pa če imate tehnologijo, ki bistveno ceneje proizvaja izdelke, ki so sicer dragi, vi jih pa zelo drago prodajate, če tudi vas stanejo malo, vse to so monopolne pozicije, ki so nasprotne logiki tržne ekonomije. In zato model pravi, kapitalizem je parazitska tvorba na tržni ekonomiji in ali, kot vam pravi, kontremarše, je nasprotje trga, je proti trg. Po slovenski ni dober proti trg. No in zdaj, to sta dve, Polanyi in Brodel, sta dva šibka koncepta, ne, kot bi rekel kolega. Sta dva šibka koncepta kapitalizma. Namreč, zajameta nekatere bistvene značilnosti kapitalizma, zajameta tudi bistvo kapitala, ki je v tem, da iz vrednosti, ki jo imamo, da to vrednost vlagamo nekam in jo tako povečujemo, vendar nista sposobna pokazati logike tega sistema, sistematike tega sistema in zlasti recimo pri Brodelu so viri tega presežka, ki ga ustvarja vrednost v svojem gibanju, naključni. Trgovina na dolge proge, monopolne pozicije, takšne in drugačne in skratka. Tema dvema avtorjema sicer uspe prikazati pomembne značilnosti kapitalizma do neke mere bistvene, vendar ne pokažeta logike kapitalskega sistema. In izvirnost Marksovega prijema, teoretskega prijema je v tem, da je sposoben konceptualizirati posamezne aspekte logike kapitala in jih organizirati v problematiko, ki ima svojo posebno logiko in ki pokaže, kako se ta sistem vzpostavi in reproducira, kako je sposoben, da sam sebe ohranja in obnavlja. In temu bomo posvetili večino današnjega večera. Marx to doseže tako, da teoretsko preformulira te napol intuitivne napol intuitivna opažanja o lastnostih kapitalizma. Naprimer, ne, začnimo s tem. Polanyi prav, kapitalizem to je nenadzorovana vladavina tržne ekonomije. To je avtonomizacija ekonomske sfere. Vse je res, ne? Ampak on to obrne in obrne tako, kako? Obrne lahko zato, ker pogleda z razrednega stališča. In reče, ja, ne, ekonomska sfera se v kapitalizmu resnično osamosvoji, avtonomizira. Zakaj?
Zato, ker je to poseben, zgodovinsko specifičen način proizvodnje presežne vrednosti. Kapitalizem je po Marksu zgodovinsko enkraten način eksploatacije, izkoriščanja dela, in kar je proizvodna presežne vrednosti z druge strani. Ne? In sicer to je edini način eksploatacije, ki je sposoben organizirati izkoriščanje, to se pravi prisvajanje presežne vrednosti, brez zunaj ekonomskega nasilja, brez zunaj ekonomske prisile. Vzemimo katerikoli drug razredni način prisvajanja presežne vrednosti in posod bomo videli, da je prvič izkoriščanje transparentno, neposredno razvidno in drugič, da ga omogoča pravni red in za pravnim redom uporabe nasilja. Vzemimo feudalizem. V feudalizmu je neposredni proizvajalec tlačan, kmet na zemlji, ki pa ni svoboden. Tlačan pravno ni svoboden, v feudalizmu ljudje niso enaki. Ne, ljudje statusno niso enaki, takšna je ureditev. In tam je gor je še en slovo, ni? Čist na vrh. Ja, v feudalizmu ljudje niso enaki. In odtujevanje, prisvajanje vrednosti, ki jo je neposredni proizvajalec tlačan proizvedel, je neposredno razvidno. Tlačan daje svojemu gospodu dajatve v naturi, ne, pač to pripada gospodu, je dajatev, in opravlja tlako na gospodovi zemlji, se pravi, neposredno razvidno opravlja delo za drugega. In to je torej neposredno jasno razviden način izkoriščanja, ki temelji na odnosih osebne odvisnosti. To je Marksova fraza. To je bolj zapleten. Ne? To je bolj zapleten. Namreč kmet, tlačan je element, je sestavina fevda. On pripada fevdu. Ne? A veste, če berete rusko literaturo z 19. stoletja, ne, tam, pred zemljiško odvezo, imajo plemiči toliko in toliko duš. Ne? To so njihovi tlačani, ki spadajo k zemlji. Ne? K zemlji spadajo, ne? Oni so pač del produktivne sile, ki je takrat v agrarni ekonomiji zemlja. In seveda tudi fevd ni gospodova lastnina, ampak je njegova posest. Ne? No in celotno to pravno konstrukcijo srednjega veka, ki je so ljudje neenaki, pač vzdržuje religiozna ideologija, ti odnosi so taki po božji volji, po božji milosti, ne? Deigracija, to, kar piše še danes na britanskih kovancih, ne? Elizabeta, druga deigracija, regina. Ne? Kraljica po božji milosti, po milosti božji, se reče po slovensko. Tako arhaično. No, skratka. V takem sistemu ekonomska dejavnost, se pravi pridobivanje sredstva za preživljanje, ni samostojna. Je prežeta z pravnimi, ideološkimi elementi. Ne? A je kakšno vprašanje? Me kar prekinte, če je kaj nerazumljivo, zamomljam. Ne? V kapitalizmu, ne? A ja, pomembna implikacija tega razmerja je, da tlačan ni ločen od svojih delovnih sredstev. On gre na njivo takrat, ko misli, da je prav. Uporablja voz, ralo, plug, konja, vola, ne? Ki jih ima pri sebi v hlevu in v ropotarnici. Ne? On
pač živi z temi delovni sredstvi, v resnici je tudi on eno mogočno delovno sredstvo, delovna sila, ne? Ko proizvaja za gospoda, proizvaja tudi za sebe. Bistvena razlika, ki nastopi s kapitalizmom, je, da je delavec v kapitalizmu, se pravi neposredni proizvajalec v kapitalizmu, ločen od delovnih sredstev. Ne, Marx to pravi, v kapitalu je dvojno svoboden. Delavec v kapitalizmu, mezdni delavec, je svoboden vezi osebne odvisnosti, je svobodna in enaka pravna oseba, hkrati je pa osvobojen delovnih sredstev. Ne more preživeti, ker nima ne zemlje, ne orodja, ne nič, razen svoje delovne sposobnosti. Ne more preživeti, če ne proda svoje delovne sile, svoje sposobnosti dela, tistmu, ki ima produkcijska sredstva, kapitalistu. Ne? In je torej mezdni delavec sposoben svobodno sklepati pogodbe, ker je pravni subjekt, hkrati je pa prisiljen skleniti eno določeno pogodbo, brez katere ne more preživeti, in to je pogodba o delu. Delovna pogodba. Mora stopiti v delovno razmerje z tistim, ki sploh šele mu omogoči delovni proces, ki ga prek katerega se vključi v produkcijski proces, in to je lastnik produkcijskih sredstev. Kar pomeni, da je mezdni delavec svoboden in da ga nobena druga prisila ne nažene v izkoriščevalski odnos, razen ekonomska nujnost. Nujnost preživetja njega samega, delavka ali delavca, in njunih otrok. To se v zgodovini zelo dramatično zgodi, na primer v Britaniji, in Marx to opisuje v prvem delu Kapitala pod naslovom Prvotna akumulacija kapitala, ko kmete naženejo z zemlje. Ne? Kmete naženejo z zemlje, hkrati država pripove klateštvo in nimajo drugam jatka do mesta, kjer postanejo proletariat, moderni proletariat, kjer jih bodo zaposlili v manufakturah in poznaje v tovarnah. Ne? A veste, mislim, to je zdaj jaz malo karikiral, ampak bazično je tako, ne, da jih naženejo zemlje, zemljo ogradijo, ne, najprej ogradijo gmajno, potem naženejo kmete zemlje in začnejo gojiti ovce, ki dajejo volno, ki je surovina za tovarne, v katere grejo kmetje kot svobodni delavci, ki jih v teh tovarnah potem izkoriščajo. Ne? Skratka, produkcija presežne vrednosti v kapitalizmu temelji na svobodi obeh partnerjev v tem odnosu, izkoriščenega mezdnega delavca ali delavke in izkoriščevalca, lastnika produkcijskih sredstev, kapitalista. Kakšno vprašanje? Ni, v redu, fino. Lejte, kaj je naredil Marx, da je lahko razvil en precej bolj bogat aparat za opis istega kot Polanyi, ko govori o emancipaciji gospodarske sfere, ekonomske sfere, družbe. Prvi, če pogledal stališča, razrednega stališča, se pravi stališča proizvodne presežne vrednosti ali izkoriščanja, in drugič, je premaknil, ali pa je upeljal v razmišljanje ne samo menjavo, ampak tudi produkcijo. Ne samo trg, kjer se menjava vse, tudi delo, ali pa delovna sila natančno, ampak tudi produkcija, v kateri se ta presežna vrednost proizvaja.
A je tukaj kakšno vprašanje? Kaj bi moral biti? No, pa vam jaz pa odgovarjam na vprašanje, ne? Namreč, lejte, lejte. Če je gibanje kapitala, gibanje vrednosti, ki sama sebe povečuje, ne? Vrednost, ne? Vrednost črtica, ki je večja, ne? In cilj, cilj, ne? Cilj, cilj kapitalistične ekonomije je delta V, je ta diferencial med vloženo, med vloženo vrednostjo in končno proizvedeno vrednostjo. Če je to, ne, osnovna logika kapitala, je treba pač ugotoviti, odkot ta presežek. Ne, kje nastane presežek? Očitno ne more ta presežek nastati v menjavi, kajti predpostavka menjave je, da se vse menjuje po vrednosti, da je torej menjava ekvivalentna. Ne? Se malo golfa, ampak enkrat pač kupec prinese okoli prodajalca, drugič prodajalec okoli kupca in v splošnem se male goljufije neutralizirajo, blaga se menjavajo po vrednosti. Toliko, kad je kaj vredno, toliko tudi dobimo. Ne? In če je torej menjava ekvivalentna, samo iz menjave izdelkov, produktov, ne more nastati presežek. Ne? Zdaj, kaj je to vprašanje? Morate vprašati, kaj pa je vrednost, po kateri se menjujejo izdelki človeškega dela? Ne? Kaj pa je vrednost? Ne? In Marks tukaj stoji na stališču klasične politične ekonomije, ki je menila, in Marks tudi meni, da je vrednost količina dela, ki je vložena v nek produkt. Produkti se menjujejo po vrednosti, vrednost je pa količina dela, ki je bila potrebna, človeškega dela seveda, ki je bila potrebna, da se ta produkt proizvede. Zdaj pa, lejte, če delava tole mizo en mizar, ki zna delati, pa jaz, ki je ne znam delati, bom jaz porabil 10-krat več časa kot mizar, ne? Pa bo verjetno še moja miza bolj se majava in nekvalitetna, ne? Ali bo ta moja miza, ki bo, za katero sem 10-krat več časa porabil kot izveden mizar, tudi 10-krat več vredna? Ne bo, ne? Ne bo. Zato, ker družba prizna samo tisti delovni čas, ki je povprečno potreben za izdelavo tega izdelka. Ne? Vrednost izdelka je družbeno priznani delovni čas, da sem malo preskočil, delovni čas, ki je potreben za izdelavo tega izdelka. Lejte, če jaz primeram dve mizi, katero en dela izvežben, dela z druge neizvežben, stvar ni problematična. Pač družba bo priznala poprečen čas med bolj in manj izvežbenimi delavci in izvežbeni delavci bodo lahko prodajali svojo mizo nad vrednostjo, ne, ker jim bo družba priznala več časa. Oni bo lahko naredili dve mizi v tistem času, ko poprečje proizvede eno mizo in bo torej delali profit na trgu, ki bo je prodajali po ceni, ki oni bojo imeli dve mizi. Čas, ki ga bojo porabili za izdelavo svoje mize, bo polovico manjši od cene, ki jo bojo dobili na trgu. Ne?
Ampak tukaj ni problema, ne, ki se oboja, oba produkta sta miza. Kaj pa, če menjam, če jaz prinesem na trg mizo, nekdo drug prinese pa purana, ne, ali pa kokoš, ali pa vreča krompirja, ne, ali pa lonec medu. Ne. Ne. V čem je problem? A vidite, v čem je problem? Problem je v tem, da kokošjerejčevo delo ni enako mizarjevemu delu in čebelar dela drugače kot tist, ki sedi krompir. Ne? Zato moramo dodatno kvalifikacijo dati. Ne delo kar tako, ne? Ne delo, delo ne ustvarja vrednosti kar tako, ampak delo kot abstraktno delo, kot trošenje človekovih energij. Ne? In je torej vrednost, je količina abstraktnega dela, ki je vložena v izdelavo nekega izdelka. In ta abstraktna kategorija družbeno potrebnega dela se meri v času. No in, lejte, proizvod, ki je namenjen na trg, je blago. In blago mora biti koristno. Nihče ne bi kupil blaga, ki ni potrebno. Ne? In Marx je upravil, blago ima uporabno vrednost. Vse je seveda, ali je ta uporabna vrednost dejanska, ali je sam izmišljena, ne. Važen je, da ljudje mislijo, da je blago uporabno. Ne? Mislim, luksuzni izdelki ponavadi niso uporabni, imajo estetsko vrednost, ne. Dragulji. Zdaj ne vem, kaj bi še rekel, ker veste, za pesnice ima zdravilno moč, ne, pa razne magične učinke, ne, tudi kamni, ne, ne, razne piramide in tako naprej. Skratka, kot vidite, vsako blago, ki pride na trg, je uporabno, tako ali drugače. Ne. Ampak ne menjuje se po uporabni vrednosti, ne, menjuje se po vrednosti. Po abstraktnem delu, ki je bilo potrebno, da ga proizvede, ki včasih reče Marx tudi menjalna vrednost, da jo loči od uporabne vrednosti. In uporabno vrednost, to, zakaj je neka miza uporabna, ne, jo proizvede konkretno delo, mizarjevo delo. Vrednost pa proizvede mizarjevo delo kot abstrakcija, kot trošenje človekove energije, tam, kjer je to mizarjevo delo enako kot draguljarjevo delo ali pa kmetovo delo, krompirje sadilčevo delo. Ne? Se pravi, vrednost pa proizvaja abstraktno delo. Evo. Zdaj, preden gremo skozi eno, preden iz tega, zdaj imamo vse naštiman, da lahko začnemo preučevati menjavo. In namen našega preučevanja menjave je, da pokažemo, zakaj je potreben denar. Ne? Ampak preden gremo v to, pa se, zakaj je potreben denar? Zato, da veste, kaj bi jaz nosil na trg, če ne bi bilo denarja? Ne, kaj bi jaz nosil? Pa bi šel k branjevki, ki prodaja salato, pa bi rekel, veste, jaz pa lahko razložim osnove Marksove teorije, če mi daste dve glave salate. Ne? Pa bi rekla, ona se je mogoče zanimiv, ampak mene ne zanima. Ne? Skratka. Ne?
Izvolite. Ja, ste tako prepričani, da ne bi našel nobene take branje, ki bi jo zanimali? Ja, sem jaz rabim še fežol, pa korenje, ja, veste, pa čebulo, ne. Pa kis na salato. Skratka, tudi če bi najdel tako branjevko, bi moral jesti sam salato, ne. Pa še nekaj bi se zgodil, ne. Recimo, da bi hodil k tej branjevki, pa bi vsakeč nekaj povedal. Ampak moje znanje kljub vsemu je omejeno. Kaj bi pa pol naredil, ker ne bi imel več nič povedati? Pa, ali pa bi rekla, baš me boli, kaj je rekel Ricardo o diferencialni renti, ne? Čeprav to moral njo zanimati, ne? Ker voz salato v mesto, ne? In če je del od mesta, ne? Jo to stane več, kot uno vranje, kot je čist bliz, ne? In tista, ki je bliži, realizira diferencialno rento Ricardo. No si vse, skratka. V kompleksni družbi, ne, je težko najti. Zdaj, ko smo se začeli zabavati, pa mikrofon pade dol. Mene prav vroče v tem, ne, čakajte, bom tako ne poslušal. A to grozno razbija tam. Da v redu? No, prav, tako ne. Ja. Točno. Evo, hvala, da ste mi opozorili. Lejte, konkretno delo proizvaja uporabno vrednost in uporabna vrednost je v kakovosti izdelka. Ne v smislu, je dobra, je slab, ampak v tem, a je salatast ali korenjast. Ne? Skratka, v konkretnih kakovostnih značilnostih izdelka. In tukaj izdelke niso primerljivi. Ne? Tukaj so samo primerljive med sabo boljše pa slabše salate, če jih znam ločiti, ne? Pa tist korenje, ki je lesen, pa tist, ki je še mehek, ne? Če pa hočem primerjati različne izdelke med seboj, moram pa najti tisto raven, kjer so vsi kakovostno enaki in količinsko primerljivi. Kvalitativno enaki in kvantitativno primerljivi. To je pa še le abstraktna raven tega, da so vsi ti izdelki proizvod človeškega dela kot abstraktnega dela, kot trošenja človeške energije. Ne? In potem jaz potrošim svojo energijo na fakulteti, kjer je kao potrebna, ne? In dobim za to denar, s katerim lahko kupim korene, salato in vse, kar potrebujem za preživetje. Ne? Včasih tudi kakšen zrezek. Ne? In poleg tega jaz niti nisem mesni delavc, jaz živim od presežne vrednosti, ki jo drugi ustvarjajo. No, skratka. V kompleksni družbi, kjer ni neposredne menjave, je seveda potreben denar. Ampak preden pridemo do denarja, bi vam jaz preskočil, pa vam povedal, kje je pa, na katerem mestu je pa razlikovanje med uporabno vrednostjo in menjalno vrednostjo res dramatično potrebno v Marksovem sistemu. Namreč, lejte, če stojimo na stališču, da samo delo proizvaja vrednost in da je delo mera vrednosti, potem še zmerom nismo rešili vprašanja, odkot delta V, odkot tale, ne? Odkot ta dodatek. In tukaj je tale razlika pomembna. Namreč, kapitalist oziroma lastnik produkcijskih sredstev ali njegov predstavnik menedžer kupi delovno sposobnost meznega delavca po njeni vrednosti ali menjalni vrednosti, tržni vrednosti. Ko ta delavec začne delati v produkcijskem procesu, pa lastnik proizvajalnih sredstv, produkcijskih sredstv, uporablja uporabno vrednost delovne sile. In posebnost delovne sile je ta, ravno zato, ker delovna sila ustvarja vrednost, ne, je ta, da je sposobna proizvesti več vrednosti, kot je sama vredna. Njena uporabna vrednost je v tem,
da proizvede večjo vrednost, kot je sama vredna na trgu. Kaj ti vrednost delovne sile je egzistenčni minimum. Je tisto, kar omogoča reprodukcijo, ohranjanje tega delavca pri življenju, da lahko naslednji dan spet pride tovarno delati v delovnem procesu in proizvajati presežno vrednost. Ne? V tem je eleganca tudi Marksove konstrukcije. Ne? In, vedite, no, o tem se bomo pa še govorili. Pri čemer je seveda egzistenčni minimum politična kategorija. Ne? A veste, ljudje lahko živijo 20 let, pa se iztrošijo v kratkem času, lahko živijo pa 80 let, in, ker imajo višji standard in je torej egzistenčni minimum v družbah, kjer ljudje doživijo visoko starost, višji. Ne? In je torej vrednost delovne sile rezultat razrednega boja. Ne? Ali boste jedli cukor pa pili rum, se pravi junk food 19. stoletja, ne? In pa cornflakes jedli, ne? Režene kosmiče, ne? Ne? Tako kot so v Manchesteru delavci jedli. Ne? Ali boste pa živeli kot delovna sila v razvitih deželah druge polovice 20. stoletja. Ne? To je stvar razrednega boja. Ok, o tem bomo poznaj govoriti. Zdaj pa, kako Marks teoretsko izpelje potrebnost denarja. Brško imamo kompleksno družbo, ko torej ni mogoča neposredna menjava, potrebujemo denar. V situaciji, gledajte, zdaj pa gremo na to. V situaciji Brodelove materialne civilizacije se izmenjujejo samo presežki in recimo tiste skupnosti motikarskih poljedelcev v notranjosti Afrike, ki ne poznajo, ki ne pridelujejo kovin, pač imajo nekatere poljedelske pridelke, ki jih pridelajo v večji količini, kot jo sami prodajo. In potem te presežke zamenjajo za kovinske motike. Ne? To je motikarsko poljedelstvo. Tisti, ki študirate antropologijo, to poznate. Ne? Arabci pripeljajo motike, ne? Kovinske. Ne? In oni potem menjujejo količina A, blaga A, za količino B, blaga B. Ne? In temu, to je naturalna menjava, to je naključna, preprosta oblika zamenjave, menjave. In tukaj ni treba nobenega posrednika. Ne? Zdaj pa, mogli bi vas opozoriti, ne, če še niste opazili, da je ta izraz iracionalen, da se dobesedno menjujejo hruške pa jabka. Ne? Namreč, tale del izraza izraža menjalno vrednost tega dela izraza. Blago A je v tistem, če moram reči, relativna oblika vrednosti. In to je, on izraža svojo menjalno vrednost v enem drugem blagu. Ta menjalna vrednost in tej poziciji pa pravi Marx ekvivalentna oblika.
ker izraža ekvivalent tele prve oblike. To blago pa za svojo uporabno vrednostjo izraža menjalno vrednost tega blaga. In torej je izraz iracionalen, ker v ekvivalentni enačbi nastopata nekomenzurabilni entiteti. Ne? To je slabo razloženo kapitalu samem. Tako da ne obupati, če slabo razumete. Ampak gledajte, ne? To je menjalna vrednost, izražena je pa uporabni vrednosti. Nekaj ne štima. Ampak nekaj ne štima sam za nas, ki gledamo stališča, ki je pokvarjeno, ne? Z denarno ekonomijo. Če pogledate, gledajte, ta menjalna vrednost je prišla iz produkcije zato, ker je presežek, ker je jaz ne potrebujem. Potrebujem pa, kaj je uporabno vrednost tega blaga, ki ga hočem pridobiti za menjavo. In bo torej šlo ven iz menjave v konsumpcijo, v potrošnjo, porabo. In torej, če ga nadrečim, če to enoto, to enačbo, ki sicer res jabolka pa hruške, ne? Menjalno vrednost pa porabno vrednost enači, kar je bizarno. Če jo naddoločim z sistemom naturalne menjave, kar to je, ne? To je menjava, v slovenščini se reče temu naturalna menjava, v drugih južnoslovanskih jezikih se temu reče trampa, v francoščini se temu reče trok. Ne? Slovenci so pa pozabili na to primitivno. Ne? Nimate slovenskega izraza za to. Ne? O tem piše, o tem poje narodna pesem, evo. A veste, ki pravi, v nedeljo bo v Celovcu smen, tja ga bom peljala, ali ga bom zataušala, ali ga bom prodala. Skratka, tole je zataušati. Menjati eno dobrino za drugo, neposredno, brez posredovanja denarja. Ali ga bom prodala, je pa, da ga bom za denar prodala, ne? Ne? In skratka, zanimiv, ne, ker Slovenci se uporabljajo za nemško besedo, ne, tauschen, menjati, ne? A zdaj razumete? Sem vam povedal v vseh jezikih, tudi v koroščini. Ne? Trok, trampa, naturalna menjava, ali pa zataušati, ne? In skratka, če ta izraz, to enačbo, ki enači nekaj, kar je ne enako, kar je različno, naddoločite se sistemom naturalne menjave, se pravi tavšanja, neposrednega zamenjevanja, potem je v redu, ker tale, ki ponuja tole blago, je zainteresiran samo za uporabno vrednost, ki je nima, tega pa ne potrebuje. Ne? In gre torej direktno iz menjave v konsumpcijo, iz produkcije. Ne? To je pomemben, to se zapomnite, ker pride pol, se bo vrnil ta motiv. Pri razlike med kapitali... Pusme, ne. To se si zapomeni, ne? Se ni taka modlost. In zdaj, lastnik tega presežnega produkta, ki ga hoče zamenjati, lahko seveda reče v redu, ne? Jaz lahko to A blaga A zamenjam za B blaga B, ne? Ampak tudi za kaj drugega, ne? Za količino C blagat C in tako dalje, za en količino blaga N, ne?
No in temu pravi Marx totalna ali razvita oblika vrednosti, ko se enači, ne, eno blago z celim, ne, pardon, ni blago, en izdelek z celim svetom drugih izdelkov, ki so na razporago. In še zmerom jih enači z uporabno vrednostjo in ta menjalna vrednost je izražena v neskončnem nizu drugih uporabnih vrednosti. Ta oblika je nestabilna. Ne, ta oblika je nestabilna in jo Marx uvede v resnici samo zato, da jo lahko obrne. Prav. V taki situaciji, kjer ima se že kompleksni situaciji, kjer ima se že več izdelkov, ki bi se lahko zamenjeval, se prej ali slej zgodi, da cel svet blag izloči iz sebe eno blago, v katerem vsa blaga izražajo svojo vrednost. In dobite tole formulo, ki je pa končno stabilizirana. Ko blaga izločijo iz svoje srede eno blago, v katerem se izraža njihova vrednost in katerega uporabna vrednost ni nič drugega kot to, da rabi za občji ekvivalent, za splošni ekvivalent, za splošno sredstvo izražanja menjalne vrednosti vseh drugih blag. In to blago je občji ekvivalent ali denar, ne? Sej, denar postane pol, ko se zadeva še bolj stabilizira v enem samem blagu in to je ponavad žlahtna kovina, ni pa nujno, lahko je tudi so steklene kroglice ali pa školjke, ne? Ali pa popr. Bistveno je, da se ga da deliti. Pa da je kolikor toliko obstojen, popr ni, ne? Zato pa je. Steklene kroglice tudi. Riš. Prosim? Riš. Riša je, ne? Ja, ja. Ja. Zato se reče drag ko popr ali pa kot žafran, ne? No, ampak dober. Skratka. Ok. Zdaj smo prišli do denarja, ne? To je občji ekvivalent, splošni ekvivalent, občji ekvivalent, katerega uporabna vrednost je, da rabi za izraz zamenljivosti vseh drugih blag v njihovi vrednosti. Kar pomeni, da se bo v tej situaciji, ko je družba postala kompleksna, ko je veliko, ali pa veliko izdelkov na voljo za zamenjavo, da se bo formula zamenjave ne bo več eno blago za drugo, ampak bo posredovana z denarjem in bo postala formula menjave blago, denar, blago, črtica. Ne? Jaz prodam svoj izdelek, zato dobim denar in s tem denarjem lahko kupim karkoli, katerokoli drugo blago, ne? Če imam dosti denarja, ne? Ali pa vsaj katerokoli drugo blago, ki je v dosegu moje denarne sposobnosti. In tole je Brodelova ekonomija. Ta tip, ne? Ki je še zmerom namenjen pridobivanju uporabnih vrednosti s posredstvom denarja. Jaz sem proizvedel, krompir, ta krompir prodam na trgu, dobim denar,
in z denarjem si kupim traktor, zdaj sem veliko krompirja prodal, ki ga bom uporabljal, ki gre v konsumpcijo, zato da bom predelal še več krompirja mogoče, ne? Ali pa da mi ne bo treba delati, ne? Da se bom sam vozil, pa bo traktor rov, ne? Se pravi, gre v konsumpcijo, v potrošnjo. In to je, te obliki z denarjem posredovane menjave pravijo, se v marksistični teoriji pravi mala ali pa enostavna blagovna produkcija. Zakaj je enostavna blagovna menjava? Zakaj? Ker je ta produkcija že produkcija za trg. Ta produkcija že proizvaja krompir za to, da ga bomo prodali. Vendar je enostavna, ker se s tem denarjem nabavi, kupi blago, ki bo šlo v takšno ali drugačno konsumpcijo. In to je enostavna blagovna produkcija in enostavna blagovna menjava. Zdaj pa rejte, zdaj bomo naredili kar preskot, bomo šli brutalno naprej. In smo rekli, lejte, za kapital smo pa rekli, da se giblje drugače. Za kapital smo pa rekli, da se giblje drugače, ne? Kapital se pa giblje denar, blago, denar črtica, ne? In kaj se naredi z denar črtico? En košček si ga vzame, ta špekulant ali karkoli je že bil trgovec, da ga porabi zase, ampak večino te vrednosti mora investirati v naslednji ciklus oplajanja kapitala, ker če on ta denar, ki si ga je tukaj pridobil, trezorira, se pravi, da v skrinjo in ga skrije, ali pa ga potroši v celoti, to ni več kapital. Kapital je samo vrednost, ki se oplaja, torej, ki se povečuje. Torej ga morajo vložiti in z njim pridobiti še več vrednosti. V čem je razlika med tem in tem? Ko je formula ta, postane proces niz neskončen. Ne? Kaj ti tale, bo spet vložen in tako naprej. Ne? In to je enostavno, zdaj vidite radikalno razliko med enostavno blagovno produkcijo in neskončno akumulacijo kapitala. Kakšno vprašanje? Zato, ko gre tole blago, ga produkcija, ja, lejte, ne deluje naprej. Ja, ampak gre drugače, lejte. Jaz nesem krompir na trg, dobim denar, s tem denarjem kupim to, kar potrebujem za preživetje sebe in svoje družine, pa mogoče še za obnovo mojih motik in delovnih sredstev. Vse to gre direktno v konsumpcijo. Jaz nisem pri tem nič akumuliral. Jaz sem to pojedel, otroci so pojedli, žena je pojedla, potem smo kupili motike in s tem delamo naprej. Ne? In mi vzdržujemo našo malo kmetijo, ki se mogoče mejhem povečuje, ampak v glavnem je to enostavna reprodukcija, ne? In ne kapitaliziramo. Ne? Kapital bi nastal takole, da bi jaz v trenutku, ko je požrl koloradski hrošč vse krompirje v okolici Ljubljane, razen mojega, prišel na trg, prodal svoj krompir po ceni, ki je monopolna, dobil presežek, ki bistveno presega tist, kar jaz rabim za ohranjanje in obnavljanje moje kmetije male,
In potem pa rekel, zdaj bom pa z unim denarjem, ki sem ga dobil zaradi monopola, špekuliral na borzi. To bi bil pa potem tale kapital. Ne? Sem ga lahko odtegnil, kadarkoli. Pa bi pa nekaj biti kapital, ker ne bi bil več vrednost, ki sama se povečuje. Ja, čakajte, potem bi, ja, ne, čakajte, lahko bi ga investiril več zemlje. Ne, pa se, to je tisti movici podobno Črnogorca, ne. A veste, kaj prav? Ne, Črnogorc leži pod drevesom in pride Nemc mimo pa reče, zakaj pa ne delaš? Pa, zato, ker sem donžel jel tiste svoje ribe, ne rabim več. Pa prav, ne, pa dej ti še malo, bi moral delati, bi ujel še več rib. Pa prav, zakaj bi pa še več rib ujel? Pa prav, ja, zato, ker bi jih pol nesel na trg, pa bi jih prodal, pa bi dobil denar. Pa prav, Črnogorc, zakaj bi pa dobil denar, če ga ne rabim, ne? Pa prav, Nemci, ja, pa boš večkrat to naredil, boš lahko kupil večjo ladjo, pa boš še več rib ujel. Pa prav, Črnogorc, ja, pa zakaj? Zato, ker boš tisto veliko ladjo, veliko rib ujel in boš lahko delavce najel, da bojo namest tebe ribe lovil, ti boš pa ležel v senci, ne? Pa reče Črnogorc, se to pa ravno kar delam, ne? No, in skratka, to je tist. Bi kupil še malo zemlje in potem bi družina še več delala. In potem bi še dokupil zemlje in bi otroci rekel, zdaj pa ne moramo delati več, moramo enega najeti, ne? In v trenutku, ko bi jaz začel najemati migrantsko delovno silo, ki je bil za nič plačen, ne, bi postal mali kapitalist. Ne. Bi začel izkoriščati one, ki ne morejo ostati v Sloveniji, če nimajo delovnega dovoljenja, ki jim ga jaz priskrbim. Ne. In bi jih začel eksportirati in potem bi še več pridelal. Ne, in počas bi lahko jaz postal menedžer, moji otroci bi bili v računovodstvu, pa bi študirali, skratka ne bi več delali na zemlji. Ne, in potem bi lahko naredil industrijsko kmetijstvo. Ne, veliko zemljo, potem bi traktorje uvedel in tako dalje. Ne. Lahko bi se spremenil, seveda, ampak ne. Ne v sedanjih razmerah, ampak dobro, pustimo to, možno je, ne? Ampak pa se spremenim v kapitalista, ne? In potem investiram, zato da pridobim še več, akumuliram in tako naprej. Še kaj še vprašanje? No, načnete, tukaj, ne? Tukaj nekaj manjka, ne? Tukaj manjka tisti moment, ki pokaže, kje se ta presežna vrednost, ta presežek vrednosti, ta nova vrednost proizvaja. In Marx pravi zelo slikovito, če pa hočemo ugotoviti, kako se ta presežek proizvaja, pa moramo zapustiti sfero menjave in se podati v delavnico, v sfero produkcije. Ne? In on prav, ne? Zdaj pa že vidimo naša dva igralca v tej zgodbi. Ne? Eden je lastnik produkcijskih sredstev, ki gre spredaj in se veselo smeje. Ne? Za njim pa caplja ta, ki je prodal delovno silo in nič dobrega ne pričakuje, ker ve, da mu bojo kožo strojili. Ne? Za strojem, ne? Skratka, on je prodal svojo delovno silo, kot smo videli, po njeni vrednosti. Vrednost je eksistenčni minimum, ki je zgodovinsko določen z razmerji med lastniki produkcijskih sredstev in mestnimi delavci, skratka, z razmerji razrednega boja. V produkcijskem procesu lastnik produkcijskih sredstev uporablja uporabno vrednost delovne sile. Ta uporabna vrednost delovne sile je večja, kot je njena menjalna vrednost. In zdaj, gledajte, zdaj si lahko predstavljamo, kako to izgleda. Ne? Recimo, da je tole delovni dan. In delavec dela pač toliko ur, kolikor znaša delovni dan in bo najprej
bo proizvedel novo vrednost, ki je, ki povrne mezdo, ki jo je dobil. Ne? Skratka, najprej on proizvede tisto novo vrednost, ki povrne kapitalistu mezdo, ki jo je vnaprej založil za to, da je sprožil produkcijski proces. Skratka, delavec najprej dela zase, za svojo mezdo. Tist, kar je dobil, bo zdaj vrnil pošteno kapitalistu in temu, to je potrebni delovni čas. V potrebnem delovnem času delavec proizvede tisto, kar je kapitalist založil vnaprej, ko je kupil njegovo delovno sposobnost. Skratka, proizvede svojo vrednost. Potem pa se delovni čas ne ustavi, ampak delovni dan traja naprej in delavec dela za kapitalista. To je pa presežni delovni čas in v presežnem delovnem času delavec proizvaja presežno vrednost. Presežna vrednost, ne? Se tukaj proizvaja. Zdaj pa, lejte, interes kapitalista je, da čim bolj skrajša tole in čim bolj poveča tole. To lahko doseže na dva načina. Eden je, da podaljša delovni čas. Ne, in bo delavec del časa delal in bo proporc med potrebnim delovnim časom in presežnim delovnim časom bolj ugoden za kapitalista. In to se je res dogajalo. Ne? So bili zelo dolgi delovni časi. 16 ur, 5, 12 ur. Ne? Ampak ta način proizvajanja presežne vrednosti, ki mu reče Marx, proizvodnja absolutne presežne vrednosti, ima svoje biološke meje. Delavec ne more delati 24 ur na dan. Ali pa bo umrl kmalo. Ne? Kar pomeni, da more, da obstaja, da more kapitalist uporabljati drug način, kako povečuje presežno vrednost. In sicer to, da skrajša potrebni delovni čas. Najprej je povečeval, zdaj pa skrajša. Skratka, da skrajša tisti čas, v katerem delavec vrača kapitalistu tisto, kar je kapitalist založil. Proizvaja vrednost, ki je ekvivalent vrednosti delovne sile. Kako on to lahko skrajša? Čakajte, en način je še bolj enostaven. Zniža mezdo. Prosim, zmanjša plače, tako je. To je tist način, ki ga slovenski kapitalisti najbolj obvladajo. Ker zmeraj govorijo, previsoki stroški dela, ne pa se stroški dela. To se tako včeraj slišite, pomeni previsoke mezde. Ne? To lahko naredijo. Ne? Ampak, tukaj bo nastal odpor. Ne? Delavci se bojo uprli. Ravno tako, kot se bojo tukaj uprli in tukaj jih bo zaščitila država, tukaj jih bo pa tudi zaščitila država, ker vi ne morete zmanjševati eksistenčnega minimuma. Ne? Mislim, seveda ga lahko zmanjšujete, samo potem bojo ljudje bolni, bo krajša delovna doba, bo se dobili tisoč nekih problemov, ki so družbeni problemi in mora država reči stop. Ne? Potem je pa drug način, ki je v povečevanju produktivnosti dela. Se pravi, da on v krajšem času proizvede več vrednosti. To je pa s tehnološko inovacijo. In to je prevladujoči način v kapitalizmu, zato je kapitalizem sistem permanentne tehnološke revolucije in nenehnega inovativnega procesa v produkciji. Tudi. Točno. Ne. Produktivnost dela se
se poveča tudi z intenzifikacijo delovnega procesa, se pravi s tem, da so kadence hitrejše, ne? Da se hitreje dela, da se manj, časa zgublja. Ne? Temu se reče znanstvena organizacija delovnega procesa, ki je uvedel gospod Taylor. Ne? In se reče Taylorizem, prosim. Mislim, da to je striktno tehnično, je to apsolutna presežna vrednost, ker se čas podaljšuje. Kako? Skrajšuje se pauze. Mislim, to klasifikacija, ja. Taylorizem je apsolutna presežna vrednost, ja. Ker se skrajšuje pauze in podaljšuje čas. Ja. Ja, ja. Ne, pa se kaj, ne sem pauze se skrajšuje. Skrajšuje se tudi sabotaža, preganja se sabotaža delovnega procesa, ki jo izvršujejo delavci sami. Ker Taylor je bil čas delavci in je dober vedel, da delavci sami lahko določajo norme na ta način, da delajo počasne, ker bi sicer lahko. Ne? Temu se reče krivinašiti, ne? V žargonu, ki verjetno ne obstaja več. Ne? Ker je vezan na neko armado, ne? Ne? Skratka, ne, delavci so pili na delovnem mestu, so zabušali in tako naprej, ne? Skratka, so si naredili humano okolje v nehumane tovarni, ne? In to se preganja, ne? To se preganja. Tist, kar je pa neproblematičen način, ki ne povzroča, vsaj neposredno ne povzroča kolateralne škode, je pa tehnološka inovacija. Ne? In to je spet zgodovinska posebnost kapitalizma, da je to sistem, ki nenehno revolucionira, tehnološko revolucionira produkcijski proces. Seveda ga, zdaj pa se vi spočne, ker da se s tem subsumpcija dela pod kapital povečuje, kar je res, ampak o tem bomo drugič govorili. Ne? Ker tehnološka inovacija ni neutralna. Tehnološka inovacija se dela zato, da bi se povečal delež presežne vrednosti. Ne? Ne zato, recimo, da bi bil delovni proces bolj udoben, manj mučen za tistega, ki dela. Ne? Kar bi tudi lahko bil cilj tehnološke inovacije, ampak ne v kapitalizmu. Evo, še kakšno vprašanje? Ker zdaj gremo pa... Koliko je pa ura? Ja, pa ne vidim, tako da reči, ja. Pol sedmih, v redu. Ja, točno, še ni pol sedmih. Zdaj smo končali tist, kar sem vam hotel povedati, z prvega dela kapitala in sem mislil preiti na drugi del kapitala. Namreč, ves čas doslej mi predpostavljamo, da se menjava poteka po vrednosti produktov. Kar pa ni res. In zakaj se produkti ne menjujejo po vrednosti, je pa treba pač ugotoviti z enim drugim načinom razmišljanja, ki ga bomo zdaj upeljali. Če komu prevroče ali pa kaj tazga, gre lahko ven, naredimo malo leteče pauze. Lejte, kapitalist, ki vlaga v delovni proces, mora vložiti v delovna sredstva, produkcijska sredstva, to so stroji, surovine, predmeti dela, ne, razna olja, energija, ki poganja stroje. To so ti stroški, ki grejo v material. Stavba, v kateri poteka produkcija. Zemljiška renta, ki jo plačuje, ali pa davk na zemljišče, ki ga plačuje kapitalist. Ne? Skratka,
ta denar, ki je investiran v produkcijski proces, je investiran v produkcijska sredstva in v delovno silo. Ko se to združi, pride do produkcije. In iz produkcije pride ven blago, ki bo šlo na trg. In to blago bo prodano za več denarja, kot je bilo vloženega. Zdaj pa. Vrednost produkcijskih sredstev bo prešla na blago samo v tisti meri, v kateri se bojo produkcijska sredstva iztrošila ali obrabila pri proizvodnji novega blaga. Če delamo mize, ne, bo pač ta les postal del mize, vrednost nakupljenega lesa bo prešla na mizo. Se ne bo povečala, bo samo prešla. In v vrednosti te mize bo tudi škart, tisti opilki, ki jih bomo odrezali od mize. Ne. Delovna sila bo pa proizvedla več vrednosti. Bo pa tista, ki bo zaslužna za to, da bo denar, ki bo prišel iz prodaje tega izdelka, večji od denarja, ki je bil vložen v izdelavo tega izdelka. Zato Marx upelje terminološko razliko, distinkcijo, razloček med kapitalom, ki je vložen v produkcijska sredstva in ki mu reče konstantni kapital, ker se njegova vrednost v produkcijskem procesu ne poveča, ne spremeni, se samo prenese. Tisti kapital, ki je vložen v delovno silo, pa imenuje Marx variabilni kapital, ker se ta kapital povečuje, torej spreminja. Variira. In torej bo se, samo variabilni kapital povečal vrednost v procesu produkcije, se pravi živo delo, ne, to je pa mrtvo delo, to je delo, ki je že kristalizirano v strojih, energiji, surovinah in tako naprej, stavbah. Ne? Živo delo bo tisto, ki bo zaslužilo, ki bo proizvedlo tisti presežek, iz katerega, ki je cilj produkcijskega, kapitalističnega produkcijskega procesa. No in tukaj nastopi prva omembe vredna razlika med pogledom kapitalista oziroma neposrednih udeležencev delovnega kapitalističnega procesa in teoretskim pogledom. Kapitalist ne loči med variabilnim kapitalom in konstantnim kapitalom. On pač računa, toliko sem vložil, toliko sem dobil ven, in torej profita je toliko in toliko, glede na celotni kapital, ki sem ga vložil. On gleda v terminih celotne investicije. Teoretsko je pa treba ločiti variabilni kapital, ki se povečuje, in konstantni kapital, ki se ne povečuje. In zato Marx pač pravi, Marx uvede novo kategorijo, ki pravi stopnja presežne vrednosti. Stopnja presežne vrednosti je stopnja presežne vrednosti, ne, je presežna vrednost, ki je predelana na vloženi investirani variabilni kapital. Stopnja presežne vrednosti je
tista presežna vrednost, ki jo proizvede enota variabilnega kapitala vloženega v kapitalistični produkcijski proces. Medtem ko kapitalist gleda stališča celotnega vloženega kapitala in ga ne zanima stopna presežne vrednosti, čemu lahko tudi rečemo stopna eksploatacije, ampak gleda profitno stopno. Kaj pa profitna stopna? Profitna stopna je pa presežna vrednost, pridelana na enoto celotnega vloženega kapitala, veliki K je konstantni kapital plus variabilni kapital. Ne? No in, lejte, če iz tega ne izhaja, ne, da je presežna vrednost je enaka stopnji eksploatacije krat vloženemu variabilnemu kapitalu. Skratka, presežna vrednost, ki jo bo v nekem produkcijskem procesu pridelal individualni kapital, je premosa razmernja z vloženim kapitalom v delovno silo, se pravi variabilnim kapitalom, in za stopno eksploatacije. Čim večja je stopna eksploatacije, tem večja bo presežna vrednost, čim več bo uložil v delovno silo, tem več presežne vrednosti bo pridelal, ker je samo delovna sila vir nove vrednosti. Ne? Tukaj delamo abstrakcijo od raznih štosov, ki se seveda konkretno nastopijo, da namreč ne more povečevati števila živih delavcev, ne da bi povečeval števila strojev. Da, tudi ta proces ne gre do neskončnosti, ker je vprašanje, koliko sploh lahko proda. Ampak od vsega tega delamo abstrakcijo, nas zanimajo samo odnosi med konstantnim kapitalom vloženim v stroje, hiše in energijo, med variabilnim kapitalom vloženim v živo delo, se pravi v delovno silo, in stopno eksploatacije in stopno profita. Zdaj pa, če mi tole, ne, če tole presežno vrednost nadomestimo s temle izrazom, pardon, to je taka osnovnošolska matematika, ne, takole, ne, to je to, dobimo, da je profitna stopna, odvisna od odvisna od stopne eksploatacije in razmerja med živo delovno silo in konstantnim kapitalom, oziroma celotnim kapitalom tukaj, ne? A vidite, v čem je hec? Hec je v tem, da ne, čim več delavcev bo delal, živih delavcev, in čim bolj jih bo stisnil, tem večji bo profit, to pomeni ta enačba, ne? Zdaj pa, dajte, odnos med konstantnim kapitalom in variabilnim kapitalom pa ni poljuben. Temu Marx pravi organska sestava kapitala. V proizvodni, kaj ćemo eno tako težko industrijo vzeti, v metalurški industriji bo vrednost konstantnega kapitala zelo velika, vrednost delavcev pa manjša, ne? Ampak lahko bi vzeli še kakšno bolj, če avtomatiziramo, ampak to bomo pol delali. Zdaj vzajemo metalurgijo. Ne? Tam je, to so plavži, žlindra, tekoči metali, svašta. Ne? Razmero imam ogromna vrednost glede na zaposlene delavce. Če bomo vzajemo poljedelstvo, ima se bo veliko delavcev z enim traktorjem, ne? Pa malo mehanizacije, skratka, imate drugo organsko sestavo kapitala. Imate v
v poljedelstvu recimo nižjo organsko sestavo kapitala, organska sestava kapitala je, organska sestava kapitala, a razumete tole, je celotni kapital glede na živo delo, na variabilni kapital. Ne? In čim več je celotnega kapitala glede na živega, tem višja, tem večja je organska sestava kapitala. To je del žargona, izvolite. Kaj ne bi predstavljalo, da pač organski del, a sam kot ja. Kapitala... Ne, basta, zdaj ta beseda organski je na slep glas prišla, ampak takrat, ki je Marx pisal, še ni bilo fašizma. Ne? Skratka, on prav takole. V vsakem delovnem procesu ima se tehnične zahteve. Tehnične zahteve se lahko prevedejo v odnos med živim delom in mrtvim delom, med stroji in delavci. Če te žive, če te tehnične koordinate, odnos med strojem in živim delom, prevedemo v vrednostni izraz, se pravi, kapital investira v stroje proti kapitalu, celotni investirani kapital proti kapitalu, ki je investiran samo v delovno silo, dobimo organsko sestavo kapitala, ker je organsko vezana na delovni proces. Samo, da je to izraženo v vrednostnih enotah. Zato je organska sestava kapitala. Nima nič z, ne z biologijo, pa s tem. Ne. Sam, ker je organsko povezana tehnična zahtevnost, tehnične zahteve delovnega procesa so prevedene v vrednostni izraz. Je to na začetku tretjega dela? Je, ne? No, to je na začetku tretje knjige kapitala. No in skratka, profitna stopna ne, je odvisna od stopne eksploatacije in organske sestave kapitala. Čim več bo žive delovne sile, tem več bo in čim bolj bo eksploatirana, tem večji bojo profiti. Zdaj pa v vseh panogah ne morete imeti enake organske sestave kapitala. Tudi v posamezni panogi se spreminja organske sestave kapitala z razvojem produkcije, z časom, kaj ti? Če je to osnovni način povečevanja presežne vrednosti, to pomeni, da se dogaja nenehna tehnološka revolucija, kar spet pomeni, da je zmerom več strojev in manj živega dela. Ne? A je tako? Kar pomeni, da je tendenca v kapitalizmu, da se organska sestava kapitala veča, zato ker vsi posamezni kapitalisti poskušajo povečevati produktivnost dela s tem, da tehnološko razvijajo delovni proces. In v enem določenem trenutku, okoli leta 1856, je Marx mislil, da bo kapitalizem sam sebe ukinil. Zato ker on ekstrapoliral, je imel izjemen talent za te trende videl, ne? Je rekel, počas bo prišel do avtomatizacije, kar pomeni, da bo en delavec, kot intelektualni delavec, samo kontroliral delovni proces, ki bo samodejno tekel robotsko, avtomatično. Kar pomeni, da bo v takem delovnem procesu novo dodana vrednost, ki jo ustvari samo tist delavec, ki bo tam na gume pritisnil, zelo majhna. Kar pomeni, da ne bo več možna akumulacija kapitala. Kar pomeni, da bo kapitalizem sam sebe ukinil. Ne? To je nekakšen tak teleološko-hegelijanski način sklepanja. Ne? Kako bi rekel, podcenjuje razne trike, med drugim tudi zmanjševanje mest. Ne? To, kar se dogaja v Evropi. Če berete Isona, Michel Isson, čisti kapitalizem, imate ten grafikone, kjer vam kaže, kako padajo mezde v Evropi. Ne? Tam je en grafikon, ki je ta, kjer kaže Ameriko pa Evropska unija. Mezde Evropske unije padajo, potrošnja pa stagnira.
Ne? In tisto, kar je zanimivo, je seveda tale del. Ne? Kredit. Ne? V Sloveniji sicer ne, ampak v Evropski uniji pa. V Ameriki se pa dogaja to, ne, da v Ameriki je pa tako, da mezde stagnirajo, potrošnja je porasla. Ne? In isto je nastajal balon kredita, nepokrite vrednosti, ne? Ki pa je bila že v obtoku. So bi že vrednostni papirji. Ne? Tale. V redu, ne, ampak pa se, to je sam, to je način, kako se bojujete proti padanju profitov zaradi povečevanja organske sestave kapitala. No, ampak, skratka, on je v nekem trenutku mislil, da bo zaradi avtomatizacije, robotizacije in tako naprej, zaradi zmanjševanja deleža živega dela v produkcijskem procesu, prišlo do točke, ko akumulacija ne bo več možna in ko bo kapitalizem sam sebe ukinil. Pozdaj je to teorijo opustil in je jo zamenil za drugo teorijo, za teorijo tendenčnega padanja poprečnega profita, profitne mere. Ne? Je kakšno vprašanje? Ha, to ni moj, to pa ni moj problem, zdaj ne. Ja. Če ti znižaš mezde, kdo bo kupil te stvari? Seveda, ja, kdo bo kupil, ne? Arabski šejki, ali pa emergent markets, ne? To so mislili, ne? Da bojo vzhodnoevropejci razvili potrošno sposobnost, ne? Kar je niso. Zato se ekspandira. Zato kapitalizem zmerom išče nove trge, zaradi realizacije. Ne? Ker tudi, če ne zvišate, tudi če ne znižate mest, bojo domači trgi prej ali slej zasičeni. Ne? A veste, vi prodajate avtomobile, frižiderje, pa gospodinske aparate. Ne? To so masovna potrošnja. Ne? In ko ima vsako gospodinstvo avto in frižider, in mikser in tako naprej, televizor, ne, se trg saturira. Ne. Poleg pa začnete hecati, da morajo dva avtomobila imeti. Ne. Kar pomeni, da morajo imeti večjo kupno moč. Ne. Ampak to dosežete s tem, da grejo ženske v službo. Ne. Ampak to spet pelje sem do nekod. Pride do meje, ko morate vi osvajati tuje trge. Tujih trgov pa ne morate osvojiti, če ne razvijete moči popraševanja, kar pomeni, da se mora standard tam v kolonijah ali kaj zvem, v perifernih deželah vsaj toliko dvigen, da so oni sposobni kupovati kaj. Ne? Tako da, to je problem menedžerjev, ne? Ki morajo to, problem menedžerjev pa države, ki morajo za standard. Ja. Skratka, hiperprodukcija je imanentna kapitalizmu, apsolutno, ne? Ampak to je prihodno predavanje, ne? Prihodno predavanje bo o tem, zakaj prihaja do hiperprodukcije, več ali manj zakonito, ne? Ok, še kakšno vprašanje? Glede na to, kar smo govorili. Zdaj je še ena. Zdaj prihajam do zadnje faze tega predavanja, do tistih, čakajte, tamle na konc, kjer smo, ja. Ja. Do formiranja splošne profitne stopnje. Vedete, v vsakem trenutku zgodovinskem obstaja neka tehnološka prisila, ki določa, da organska sestava kapitala v različnih panogah ni enaka. Kar pomeni, da v različnih panogah, če predpostavimo, da je stopnja eksploatacije povsod enaka, vendarle v različnih panogah ne proizvedejo iste količine nove presežne vrednosti.
Zato, ker je živega dela v različnih panogah različno veliko. Kje imamo? Kje so dobro let? Tukaj ali tam? Eno tabelo bom narisil, tako primitivno. Mislim, kje sediš. Najboljš lahko narišiš. Ja, na kje pa vi hočete, da narišem tabelo? Lahko, prav. Glede na vaše vprašanje je tale komentar, ne? Ni problem v tem, zakaj zakaj kapitalizm ni konc. Problem je v tem, kako da sploh še zdrži, ker ima toliko kontradikcij, da je ves čas na robu propada. Ne? Ni pravo vprašanje, zakaj še ni konca, pravo vprašanje, ja. Vprašanje, zakaj še ni konca, treba razumeti v tem smislu, ko pa je vendar ta sistem tako nestabilen. Ne? No, ampak to, kar bomo zdaj govorili, je pa način, kako se njegova stabilnost ohranja. Ne? Lejte, Marks je tukaj, teoretska, to je ena elegantna konstrukcija, ker on upelje nevidno roko Adama Smitha na področje gibanja kapitala. Lejte, tabela je takale, ne? Vzamemo različne panoge, v katerih je organska sestava kapitala različna. Kapitali, ne? Konstantni, variabilni. Pogledali bomo. Stopna prešezne vrednosti ali stopna eksploatacije je posod enaka. Bo posod 100 odstotkov, da bo lažje prikazati. To ni račun, to je prikaz, to je schema. Presežna, potem bomo pa pogledati presežno vrednost, ki se ustvarja v posameznih panogah. In potem bomo pogledali profitno mero. Koliko na enoto vloženega kapitala dobi profita posamezni individualni kapital. Panoge so ABC. In organska sestava kapitala je različna. V panogi A pardon, 20 bo, pardon, ki mora biti 100, ne, ja. V panogi A je veliko konstantnega kapitala, veliko mašinerije in malo živega dela. V panogi B je razmerje je več dela, v panogi C je pa sploh mal mašin in velik dela, živega dela. Stopna presežne vrednosti je prosod 100 odstotkov. Presežna vrednost, ki je proizvedena v panogi A, bo koliko? 100% od tega, ne? 100% od variabilnega kapitala, se pravi 20. Presežna vrednost v panogi B bo spet 100% od variabilnega dela vloženega, investiranega bo 40 in tukaj bo 60. Vrednost proizvoda, tukaj sem pozabil, vrednost proizvoda to je važno, zato da bomo videli, da vrednost pa cena nista isto. Vrednost proizvoda je pač 80 plus 20 plus 20
je 120 tukaj. Tukaj je 640 je 100, 40 je 140. Tukaj je 40 plus 60 plus 60 je 160. Profitna mera. Koliko dobička je ustvaril kapitalist, glede na celoto vloženega kapitala? Tukaj 20%, tukaj 40% in tukaj 60%. Glede. Ker ni v vseh panogah ista količina živega dela. Ker pa je stopnja izkoriščanja povsod enaka, in to je stopnja izkoriščanja pač razmerje razrednega boja, ne? Presežna vrednost, ki je proizvedena v različnih panogah, ni enaka in torej profitabilnost kapitala ni enaka v vseh panogah. Kaj se bo zgodilo? Zgodilo se bo to, da se bo kapital iz panoge z nizko profitabilnostjo kapitala začel seliti v panogo z visoko profitabilnostjo kapitala. In se bo tukaj ponudba povečevala izdelkov, tukaj bo pa padala. Ne? In to seljenje, ta selitev bo trajala toliko časa, dokler se ne bodo profitne mere v teh različnih treh panogah izenačile. In se bo izoblikovala zaradi svobodnega gibanja kapitala iz ene panoge v drugo, povprečna profitna mera, ki bo 40%, ne, povsod. To bo zdaj novo, ne? In ker se bo izenačila profitna mera, ne pa vrednost proizvoda, paste, ker se bo izenačila profitna mera, se bodo začeli proizvodi na trgu prodajati pod vplivom te povprečne profitne mere, ne glede na njihovo vrednost. Kar pomeni, da bo, jaz sem vsi proizvodi prodajali po 140, kar pomeni, da bo tale prodajal po svoji vrednosti, ta bo prodajal 20 enot nad svojo vrednostjo, ta pa pod svojo vrednostjo. Ja. Ne, ne, to je znotraj ene panoge. Skratka, produkti se bojo, izdelki se bojo prodajali po produkcijski ceni. Produkcijska cena je pa, tole bomo zbrisali, produkcijska cena je enaka, kako ćemo da je narediti, celotni kapital, se pravi K plus V, plus povprečni profit. In lejte,
Kaj to pomeni? To pomeni, da vrednost se prenaša iz panog z nizko organsko sestavo kapitala k panogam z visoko organsko sestavo kapitala, se pravi od tehnološko neintenzivnih panog k tehnološko intenzivnim panogam. Kapitalist pa ne gleda tako, ampak gleda, koliko sem pa jaz vložil v celoto in reče, 100 sem vložil, dobil sem 140, se to pa štima, ker je tako kot 40% poprečni profit. In ta reče isto, ne? 100 sem vložil, dobil sem 140, v redu štima, nisem dobil sicer monopolnega, presežnega profita, sem pa dobil poprečni profit. In C reče isto, čeprav je izgubil 20, ne? Prav v redu, ne? 100 sem vložil, dobil sem 140, poprečni profit je 40%, ok, štima. Ne? In produkcijska cena je pač tist spodnji del, spodna meja, po kateri se še splača prodajati v kapitalizmu izdelke. Evo, zdaj smo prišli do tam, kjer bo naslednje predavanje se začelo. Še kakšno vprašanje? Dobre, če ni, potem se vam zahvaljujem za pozornost in upam, da je bila stvar razumljena. Imeti tist plakat, s katerim smo oblažvali, da se da, ker nam jih je ta še ne par. Gre lahko zdaj znano, ker bomo pač to opremo pospravljali in pač dobi en izvod z domov. Ne, se je kdo.